Evo, tlele smo 50 metrov stran od občine, tamle je 5 kosovarjev, ki so bili prej na občini, so šli zdaj na kavo. Skratka, kranjska občina že 10 let masovno sprejema kosovarje, ki so na začasnih bivališčih, vsi imajo volilno pravico za občinske svete, vsi imajo na socialne podpore, vsi imajo otroške dodatke. Tle za prvo mizo sta dva, tamle dole so trije. Vsi grejo tamle nazaj, potem v občino. Zdaj pa tako, Slovenci, če ne boste ukrepali, bomo zgubili državo, tako kot so Srbi zgubili Kosovo. Srce Srbije je Kosovo. In temu je treba narediti konc. Ne morejo tujci, ki govorijo v tujem jeziku, prejemati socialno pomoč, če na naših življih živijo. Slovenci, Kranj je hujši kot Velenje. A noben oče povedati, zdaj bom pa jaz povedal. Vidite, evo, tukaj vidite tri mlade kosovarje, oni so organizirani v plemensko skupnost in hodijo v trojkah. In tlele je 3/4 kosovarjev. Evo, vsi se poznajo. In zasedajo Slovenijo. Tole je urad za tujce v Kranju, to se dogaja že od leta 2010, ko je Sike pripeljal gor kosovarje, da delajo. Sike imajo začasno prebivališče, imajo možnost otroškega dodatka, zaposlijo se za polovičen delovni čas. Delajo po 12 ur, vsi so na socialni podpori in v Kranju je situacija precej hujša kot v Velenju. Tako da Slovenci so se tam mogli zbuditi.